Pozdravljeni. Danes si bomo ogledali, kaj piše v prvi izvedbi pravilnika za novo generacijo bolidov, ki jih bomo videli na začetku sezone 2026. Tik preden se je začel vikend posvečen veliki nagradi Kanade, so pri FIA objavili prvo verzijo pravilnika, ki naj bi stopil v veljavo na začetku sezone 2026, ko bo luč sveta ugledala nova generacija bolidov Formule 1. Mnogi izmed vas ste me že začeli spraševati, ali bom napravil podrobno analizo. In ta je prišla na vrsto danes. Gre za izjemno pomemben dokument, ki nekako označuje radikalen korak Formule 1 v prav posebno smer. Zato si je treba vzeti čas in tudi malce razmisliti. A kot običajno v tej predstavitvi bom izražal tudi moje osebno lastno mnenje. In kot ponavadi, ko bo slika črno-bela, boste poslušali tisto, kar si mislim sam. Ko bo ta v barvah, seveda pomeni, da se bomo pogovarjali o tistem, kar navajajo določeni viri. In najprej vam moram priznati, da sem izjemno skeptičen nad tistim, kar sem prebral, ampak v podrobnosti se bomo o tem pogovarjali v nadaljevanju. Najprej moramo poudariti dve bistveni točki. Na samem začetku gre le za prvo verzijo pravilnika. In kdor sledi svetu Formule 1, dobro ve, da do tistega dokončnega sprejetja se lahko spremeni še marsikaj. Običajno imamo 4, 5, 6, morda tudi 7 verzij, dokler niso vse strani dobesedno zadovoljne. In drugič. Treba je poudariti, da je ta pravilnik plod razmišljanja zaposlenih pri FIA. Pravilnik, ki je stopil v veljavo pred začetkom sezone 2022, je bil sad dela Rosa Browna, ki je bil pa zaposlen na Formula One managementu. Ker smo tik pred podpisom nove pogodbe Concorde, se je moč odločanja, vsaj kar se tiče pravilnika, vrnila k FIA. In imamo tu Tom Bassisa, ki je predstavil svoje mnenje. Ampak Nick Tom Bassis verjetno je mnogim izmed vas znam potem, da je bil glavni inženir pri skuteriji Ferrari, kjer je nazadnje zrisal znameniti F14T. In tu se zgodba lahko tudi zaključi. Na to se je preselil za nekaj sezon k ekipi Menor in ponavljam Menor, ter na to svojo službo dobil pri FIA. Zato bomo videli, da gre konceptualno za čisto drugačno zadevo, kot smo jo videli pri Rosu Brownu. In začeli bi lahko s tistim zunanjim izgledom. Tudi Ross Brown, ko je predstavil svoje videnje, je pokazal tako imenovani render, ki pa na konec koncev ni bil niti oddaleč podoben bolidom, ki smo jih na to videli na samem štartnem razporedu, kar je tudi prav. A po drugi strani, če se malce ozremo na render, ki ga je pripravil Tom Bassis, bomo takoj opazili, da je izjemno podoben Dallari F2 2018, torej bolidu Formule 2 iz prejšnje generacije, kar po mojem mnenju ni dober obet. Gre sicer samo za podobnost, gre za renderje, nimamo še tistih dokončnih aerodinamičnih oblik, ampak sam sem pričakoval nekaj več. In po tistih uradnih slikah, ki so nam navdušencem na voljo, lahko vidimo, da je
ogromno stvari nedorečenih in ogromno trditev izjemno optimističnih. Namreč Nick Tombašič trdi, da nova generacija bolidov Formule 1 bo imela zračni upor manjši za približno 55% in aerodinamičnega oprijema bo manj za 30%. To so fantastične vrednosti. Še posebej, če imamo nekje v podzavesti, kako se zračni upor računa. Seveda, tu so različne vrednosti, različni koeficienti, ampak v tekočinah, in seveda tekočine so sestavljene iz kapljevin in plinov, je jasno, da je zračni upor odvisen od seveda tiste čelne površine telesa in seveda koeficienta zračnega upora, ki je sestavljen iz seveda koeficienta zračnega upora vsakega posameznega elementa. Zdaj, če želiš zmanjšati zračni upor za 55%, verjetno moraš zmanjšati precej tisto čelno površino vsakega telesa, ki želi imeti tako nižjo vrednost. In Nick Tombašič tu ne poda odgovora, ki bi si ga marsikdo morda želel. Govori o tem, da bodo bolidi seveda ožji, da bodo krajši, da bodo lažji. A pojdimo kot običajno po vrsti. Nick Tombašič govori o tem, da bodo seveda bolidi Formule 1 imeli krajšo medosno razdaljo za celih 200 mm ali 20 cm. Vrednost bodo omejili na 1400 mm. In tu sem se že malce začel spogledovati. Namreč v tem aktualnem pravilniku, ki velja tudi za dotično sezono 2024 in seveda isto velja tudi za naslednjo, medosna razdalja ni določena na 3600 mm. To je maksimalna vrednost. Namreč tehnični pravilnik določa, da medosna razdalja bolida se mora gibati med 3460 mm in 3600 mm. Ker gre za bolide z talnim efektom, je seveda ključnega pomena, da je dno čim daljše. Ampak daljše dno pomeni več materijala in višjo maso. Zato mnoge ekipe so imele v preteklosti tudi krajšo medosno razdaljo. O tem smo govorili na začetku vsake sezone, ko smo prav to vrednost primerjali. Naprimer, tudi letos v tistih predstavitvah sem se potrudil napraviti simulacije, kolikšna je bila sprememba, ne samo tistega položaja vozniške kabine, ampak tudi medosne razdalje. Torej, res v maksimalnih vrednostih se bo medosna razdalja zmanjšala za približno 20 cm. Ampak ne nujno, da pri vseh ekipah. In še nekaj, kar menim, da je bistveno. Kaj pomeni zmanjšanje medosne razdalje za 20 cm ali 200 mm? Nekaj manj kot polovica 18-palčnega platišča. 8 palcev je približno 20 cm. Torej, lahko bi dejali, da to skrajšanje medosne razdalje ne bo bistveno. Sama širina bolida bo manjša za 100 mm ali 10 cm. Kar je zopet zanimivo dejstvo, če podatek primerjamo s tem, da bodo na prednjem paru pneumatik te zožali za 25 mm in govorimo o eni pneumatiki, na zadnjem pa za 30. Torej, samo zožanje pneumatik bo poskrbelo za polovico tistega zmanjšanja vrednosti, ki so tako opevane.
In pustimo sedaj, da to zožanje naj bi na setu pneumatik nekako pripeljalo znižanje mase za približno 5 kg, kajti videli bomo, da konec koncev tudi tu so vrednosti prikazane malce preveč optimistično. Imamo tudi podatek, da se bo širina samega dna nekako zmanjšala za 150 mm, kar zopet ni, bodimo iskreni, nič takega. A verjetno, vsi vi navdušenci si želite bolide, ki bi bili okretnejši, ki bi bili manjši, ožji, ki bi imeli nižjo maso. In koliko bo v resnici nižja masa novih bolidov v sezoni 2026? Masa, seveda z setom platišč in pneumatik, bo znašala v minimalni vrednosti 768 kg, kar je približno 30 kg manj od tistega, kar vidimo danes. Če smo pred nekaj trenutki govorili, da samo pneumatike bodo pripeljale k znižanju za 5 kg v svojem setu, nam je tako jasno, da tu takšne revolucije ne bo. Kvečemu se poraja novo vprašanje. Kot bomo videli v nadaljevanju, obstaja tista past nove generacije pogonskih sklopov, ker bodo rabili bistveno bolj močne baterije, ki pa seboj povlečejo višjo maso. In seveda močnejše baterije z višjo maso ne sovpadejo s temu, da bi se generalna skupna masa bistveno znižala. Še posebej, ker bodo tako imenovani crash testi ostali isti ali pa bodo standarde še dvignili. Namreč več kot je elementov na samem bolidu, bolj toga je sama šasija, bolj odporna na udarce in več sile lahko prinese ob trku. A tu se bomo sedaj za trenutek ustavili pri tisti novosti, ki je polnila stolpce v mnogih člankih. Po svoje odhaja v pozabo tako zasovraženi sistem DRS. Ampak imeli bomo na zadnjem, ampak tudi na prednjem aerodinamičnem stabilizatorju mobilne aerodinamične površine. In te mobilne aerodinamične površine bodo imele položaj X ter položaj Z. Zakaj to? Seveda po koordinatnem sistemu os Y, os X in os Z. Prednji in zadnji aerodinamični stabilizator bosta po svoje poenostavljena, vsaj kar se tiče prednjega. Namreč število pomožnih profilov bo zmanjšeno na 2. Ampak tudi na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju ne bomo imeli enega pomožnega profila, temveč 2. In ta srednji profil bo tisti, ki bo imel položaj X, ko bo spuščen navzdol, bo odprl neko režo v tisti površini, ter seveda položaj Z, ko bo zaprt in bo seveda povzročil višanje aerodinamičnega oprijema. In tu seveda sedaj se poraja vprašanje, kaj se bo v bistvu spremenilo, če bomo imeli nekaj, kar je podobno DRS-u, ki se pač ne bo klicalo DRS, način uporabe. Ne bo več območi DRS, ampak bodo ta sistem vozniki lahko prosto uporabljali čez celoten krog na točno določenih mestih. Torej, ne bo treba biti sekundo za svojim nasprotnikom, ampak na nekaterih delih proge bodo stalno lahko vozniki uporabljali ta nov sistem, ki se ne imenuje DRS. Prav ni še točno določeno, na kakšnih kriterijih bodo posejana ta območja, se govori, da bo to na tistih ravninah, kjer je vožnja približno 3 sekunde ali več.
Kriče kulturna ravnina, kaj to pomeni za nas navdušence, ki nismo tako vešči takih enot, takega razglabljanja. Enostavno, če vzamemo nekje v zakup, da na ravnini vozi bolid Formule 1 z hitrostjo 250 km na uro, to pomeni 70 metrov na sekundo in 3 sekunde pomeni nekaj čez 200 metrov oziroma 210 metrov, če hočemo biti malce bolj natančni. In sedaj vidimo, da pravzaprav tu so zadeve bistveno bolj kompleksne in bistveno manj obetavne, kot smo si lahko domišljali. Basis je seveda povedal še nekaj, kar mene osebno ni razveselilo. Namreč to, da na novi generaciji bolidov Formule 1 bodo venturjeve cevi na dnu bistveno manjše in bistveno manj učinkovite. Pomeni, da sama nastavitev bolida bo zaradi tega lahko bolj oddaljena od tli, in tu se lahko začnemo spraševati, zakaj je potrebno bolidu Formule 1 na tak način odnesti še tisto malo aerodinamičnega oprijema, ki ga ima, seveda brez da bi tu karkoli pridobili pri zmanjšanju zračnega upora. In seveda to še ni vse, kar bi verjetno marsikoga zanimalo. Namreč videli smo določene spremembe, na katerim bodo všeč, drugim malo manj. A pozabljamo na ono glavno. Obstaja tudi posebni pravilnik, ki se dotika pogonskih sklopov. O dvomih, ki sem jih imel že pred meseci, sem spregovoril v posebnem prispevku. Na ekranu je prav posebna primerjalna tabela, kjer lahko vidite, kaj je prisotno v sedanjem času, v sedanji generaciji in kaj nas čaka v prihodnosti, kjer se res rešimo tistega motečega elementa MGUH. Glavno je nekaj drugega. Prvič, motor z notranjim izgorevanjem na prvi pogled ostaja enak. Le da bo uporabljal sintetična goriva, ki že sama po sebi bo dodajala manj moči. Poleg tega, če vidite na tabeli, bo zmanjšan tudi tisti maksimalni pretok, torej koliko litrov na uro lahko pride, seveda iz rezervarja v sam motor z notranjim izgorevanjem. Ciljna vrednost je 70. In vrnimo se k tistemu, kar je zanimivo. Vemo, sistem, ki pomaga aerodinamično bolidu biti hitrejši na ravnini, bo lahko v uporabi kadarkoli brez, da bo voznik eno sekundo za svojim nasprotnikom. Kar pomeni, da morajo imeti nek drug sistem, ki bo pomagal pri prehitevanju. In to smo lahko slišali v takšni obliki. Pri boju bo voznik, ki je zadaj, ko bo prišel sekundo za svojega nasprotnika, imel na voljo večjo količino električne energije za uporabo. Kot ste razumeli, sem točno tehtal moje besede. Namreč oba bosta lahko uporabila tisto konfiguracijo X, ko bosta na ravnini, zato oni zadaj bo pač dobil nekaj več energije za uporabiti, seveda v omejeni obliki, ko bo skušal dohiteti ali prehiteti. In govorimo o približno polovici megadžula več. Ampak seveda to je le v teoriji. To je dovoljenje za uporabo. Energijo bo treba imeti shranjeno v bateriji. Že tu bo velika težava. Namreč govorili smo, da v prihodnji generaciji bo od približno 1000 konjskih moči jih 500 dal motor z notranjim izgorevanjem in 500 električno hibridni del. Ampak sedaj pozor. Nihče še ni razložil, kako se bo električno hibridni del polnil. Namreč
Tisti motor z notranjim izgorevanjem bo v določenih delih dirke moral poganjati bolid Formule 1 in polniti baterijo. To pomeni, da na ravninah, ko bi se lahko ta sistem polnil, bo, dovolite mi izraz, dobesedno stal. In to je tisto, kar mene osebno pri vseh teh pravilih sploh ne prepriča. Če želimo videti prehitevanja, mora biti tisti zadaj hitrejši od onega spredaj, drugače ga nikoli ne bo prehitel. Ampak če oni zadaj more polniti baterijo, zato da bi samo dohitel onega spredaj, bo on spredaj ohranil svojo pozicijo ne glede na vse. Še posebej, če bosta oba lahko uporabljala mobilne aerodinamične površine. In to so moji osebni pomisliki, ki pravzaprav sovpadajo z mnogimi razmišljeni inženirjev, ki so pri raznih ekipah. Kot sem povedal, gre za predlog, ki ga je objavila FIA. Pogodba Concorde še ni podpisana in podpisniki so ekipe, torej vsi nastopajoči, ter seveda tudi organizator svetovnega prvenstva, torej Formula One Management. In zato, vsaj upam, bomo deležni marsikaterega popravka tudi na tem področju. To, kar vidimo sedaj, res lahko poskrbi, da bodo bolidi Formule 1 počasnejši od tistega, kar vidimo v Formuli 2. In glede na smer, ki si jo je nekako zadala FIA, razumem, da Stefano Domenicali vidi v obdobju od sezone 2030 naprej Formulo 1 samo z motorjem z notranjim izgorevanjem. Namreč tak električno-hibridni pogonski sklop ne more delovati tako, kot smo si nekateri zamislili. Namreč energijo mora dobiti od nekje, ampak te verjetno ne bo dovolj za pravo dirkanje. In Formula 1 je dirkanje. Čeprav verjetno Tom Bassis si tega tako ni zamislil. A pustimo zdaj to. Upam, da sem odgovoril na mnoge pobude, mnoga vprašanja, mnoge želje, nekaterih izmed vas, ki ste me o tem že spraševali. Ampak za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.